Živijo, sem Katarina iz Zavoda Živim. Sama verjamem, da moramo kristjani delovati tam, kjer smo. Ali je to služba, faks, družina, ker pač ne moramo delovati tam, kjer nas ni. In ko sem jaz prejela tale blagor, blagor lačnim in žejnim pravice, sem najprej začela razmišljati o mojem delu v Zavodu Živim. In prva misel mi je bila, so mi bili ti otroci, nerojeni otroci, ki jim je bila odvzeta pravica do življenja. Potem pa sem pogooglala, sem me še malo zanimala več o tem blagru in sem našla veliko različnih razmišljanj in razlag in zelo me je nagovorila ena povezava z blagrom, blagor žalostnim, ker v tem sem pa potem prepoznala tudi vse mame, ki razmišljajo o splavu, tiste mame, ki so opravile splav. In tako mi je prišla na misel ena mama, ki je v krizni nosečnosti prišla na pogovor, ker je razmišljala o splavu. In po pogovoru in mnogih molitvah se je odločila in našla moč, da je zavrgla to napotnico za splav in obdržala otroka. In takrat se mi je zdelo, da je ona doživela ogromno krivic že samo s tem, ker v bistvu nihče ni prej povedal, kaj splav je. Nihče ni povedal, kaj splav prinese. Nihče ni povedal, kako splav poteka. Nihče ni povedal, na kakšni stopnji razvoja je njen otrok, da to je otrok. Predvsem pa nihče ni povedal, kaj bo ona po splavu doživljala kot mama. In se mi zdi, da smo vsi tako žejni te pravice, tudi v obliki enih pravih informacij, in da je to tudi tista stvar, ki jo moramo mi dajati naprej. Iskrene informacije. In veliko mam mi po splavu reče, ko bi le vedela, kako bo, tega ne bi nikoli naredila. In tako mi na misel prihaja tudi ena mama, ki se je odločila za splav in sem je srečala pred kratkim. In ko sem poslušala njeno zgodbo, se mi je res trgalo srce. Namreč že zadnjih 20 let, odkar se je odločila za splav, zelo veliko trpi, vsak dan se obtožuje, se je sovražila ves čas, tudi imela občutek, da nima pravice, da bi bila srečna zaradi tega dejanja, ki ga je storila. In kako je bila ona sestradana te božje pravičnosti, ampak v obliki enega usmiljenja in ljubezni. In ko je to zmogla sprejeti, se je njen obraz čisto spremenil, tako razvedril in razsvetljiv in je dejansko potem spremenila svoje življenje in svoj pogled nase. Se mi zdi, da povsod, kamor gremo, nas Jezus vabi, da pričujemo, da delujemo, da nosimo njegovo pravičnost in da se upremo diktatu vladajočega mnenja in navad. Da vidimo človeka, ki je pred nami, ne samo svoje posle, svoj denar, ker pravičnost v Matejevem evangeliju sloni na zvestobi Božji volji, na tem, da hrepenimo po Bogu, da hočemo živeti kakor Jezus. In vabimo vse, da skupaj nosimo to Božje usmiljenje, Božjo ljubezen in prisotnost povsod, kamor gremo.